Prebežniki še vedno v manjših in večjih skupinah nezadržno prihajajo v našo državo. Večina si jih sicer želi na sever, a preden zapustijo Slovenijo, večino z avtobusi odpeljejo v tako imenovane zbirne centre. Tam dobijo hrano in topla oblačila, ponudijo jim zdravstveno pomoč in si zabeležijo njihove podatke. Temu rečemo, da jih registrirajo. Za več kot 1000 prebežnikov vsak dan na Vrhniki skrbi približno 50 ljudi, večinoma prostovoljcev. Po dolgi poti se v zbirnem centru krepča in spočije tudi veliko vaših vrstnikov. 11-letna Esma iz Sirije se v stari vrhniški vojašnici z družino pripravlja na nadaljno pot po Evropi. Ta traja že 17 dni, toliko časa se tudi ni oprhala. To noč pa je prvikrat ni bilo treba spati na prostem. Ma akal našina je muna bil aradi, ali hramat, bas hatina hram bil ard, nemna ali. Fi hajam, bas malanin, kanu ukelo fok ba'do, nemna ali ard. Največja gneča je zgodaj zjutraj pri deljenju hrane in oblačil. V Vrhniškem zbirnem centru so že šesto noč sprejeli približno 1000 prebežnikov. Vsak večer je sicer pripravljenih okrog 900 ležišč. Prostovoljci imajo tudi kuhalnike, kjer za otroke pogrejejo vodo ali mleko. Zjutraj med 8 in 10 uro je na voljo zdravnik, saj veliko otrok zaradi naporne poti zboli. Poleg tega jih večina potuje brez osnovnih življenjskih potrebščin. لكن جايبين معنا بس شو اسمه كبيناهم كلهم ما جبنا غير كل واحد بدل واحد Tudi 14-letni Mustafa iz Sirije je z mamo, očetom in bratom na poti že 17 dni. Z mislimi je še vedno v svojem domačem kraju. المدرسه والنادي ورفقاتي وقرايبينا الوطن Upa, da bo v Nemčiji varen in da bo našel dobro šolo. To si želi tudi Esma. Pred odhodom na avtobus dobijo nekaj prepečenca, jabolko, pločevinko in pol litrsko plastenko vode. Otroci še kakšno sladkarijo ali sok. Ta obrok, ki so ga dobili za napot, bo moral zadostovati do naslednje postaje v Avstriji.